Zdaj se bomo pa naučili še trikotnik pomanjšati. Narisala sem malo več poljuben trikotnik, zato ker ga želim trikrat pomanjšati. Če trikrat pomanjšam eno stranico, se z risanjem vzporednic trikrat pomanjšata tudi ostali dve. Pod poljubnim kotom poltrak. Ker jo bom trikrat skrajšala, naredim tri odseke. Ni važno, koliko vzamete v šestilo, važno, da so trije enaki presledki. Če nimate šestila, lahko zmerite z geotrikotnikom za silni izhod. Ker bom trikrat skrajšala stranico, trojko, točko označeno s 3, povežem z B. Trikrat krajša, naredim vzporednico, bom imela še eno pomožno črto vmes, vzporednico čez enko, čez točko, ki smo jo označili z 1. In oglišče B podobnega trikotnika, ki je trikrat manjši, je tule. Pa ne bo to B1. Oglišče A si delita. Manjka mi še oglišče C, ki ga dobim z risanjem vzporednice stranici A. Pomožna črta. C1. Označim stranice. C1, A1, B1. Vi rišete s svinčnikom, jaz rišem s kulem zato, da se bolj vidi.